preteklem tednu, po novem letu, smo testirali z množičnim hitrim antigenskim testom 808 oseb, od tega je bilo 16% pozitivnih. V tem tednu nadaljujemo z množičnim testiranjem in sicer v ponedeljek, sredo in petek od 7.30 do 10.30 ure. Kar se izvajanja hitrih antigenskih testov tiče, moram reči, da je bila udeležba največja v preteklem tednu takoj po praznikih, ponedeljek, torek in sredo, potem se je nekako umirilo. Tudi danes ni videti neke gneče, vsi pridejo na vrsto brez čakanja, tako da pozivam pač prebivalce občine Krško in Kostanjevico, da se odzovejo na to množično testiranje, kadar imajo dvom, kadar so bili v stiku in na ta način nekako razbremenijo sebe, svojo družino in pač tudi podjetje. Vkolikor so pa simptomatski, seveda naj pa pokličejo izbranega osebnega zdravnika, ki jih bo napotil na PCR odvzem brisov. Teste, ki smo jih dobili za množično testiranje strani Ministrstva za zdravje, smo dejansko preizkusili že pred novim letom z množičnim testiranjem, tako da smo bili tudi seznanjeni z načinom dela, metodo dela. Nismo imeli večjih težav pri izvajanju, pri sami pošiljki, ki je prišla s hitrimi testi, so bile tako prisotne paličice za brisanje iz nosu in iz grla, tako da mi uporabljamo paličice za brisanje iz nosu. Tudi zanesljivost testov mislim, da kaže to večje število okuženih po novem letu, ki jih je pač zaznalo to množično testiranje. Cepljenje smo začeli prvi del že v letu 2020, 27. decembra smo cepili varovance v domu starejših občanov. Drugi del cepljenja je bil v preteklem tednu, cepivo je prišlo v sredo in smo potem v sredo, četrtek pocepili zdravstvene delavce, sodelavce, koncesionarje. En del cepiva za zaposlene v zdravstvu še prihaja v tem tednu, kar je pa mogoče dobrodošlo, je pa tudi to, da pacijenti, ki so starejši od 80 let, bojo imeli v tem tednu možnost, da se cepijo. Seveda se morajo zglasiti pri svojih izbranih osebnih zdravnikih, izraziti svoj interes za cepljenje in na podlagi tega jih bomo vabili. Cepili bomo pa po posamičnih ambulantah, vabili bojo izbrani osebni zdravniki, tudi s tem namenom, da se izognemo množičnemu prihodu na eno mesto in mogočemu prenosu okužb, bo tako varneje, tako za paciente kot za zdravstvene delavce. Interes za cepljenje je, sploh zdaj se mi zdi, da v zadnjem tednu se je še povečal, sicer tudi med zdravstveni delavci še dejansko prihajajo potrebe in želje po cepljenju. Med pacijenti pa so že kar dolgi seznami v splošnih ambulantah, tako da bojo naši zdravniki lahko zagotovili ustrezno število dejansko pacijentov, da porabimo pač to cepivo, ki prihaja v tem tednu. V preteklem tednu smo cepili 35% zdravstvenih delavcev v zdravstvenem domu Krško. Koncesionarji so se tudi večinoma vsi odzvali. V tem tednu tudi nadaljujemo še s cepljenji pri zaposlenih, ampak tako bom rekla, do sedaj smo nekje 15% zaposlenih se je prebolelo okužbo, 8% zaposlenih je okuženih, plus ti, ki so cepljeni, tako da nekje 60% imamo sedaj pokritih zaposlenih z neko odpornostjo.